Če tudi vi pri izdelavi grafikona v Excelu vsakokrat izgubljate dragoceni čas s spreminjanjem barve podjetja ali določeno obliko, je čas, da spremenite privzeti grafikon. Postavimo se v podatke, iz katerih želimo ustvariti grafikon in pritisnemo kombinacijo tipk Alt F1. Kreiral se bo privzeti gručni stolpčni grafikon v barvah teme Office. Če želimo z bližnico kreirati grafikon oblikovan po svojih željah, mu poljubno spremenimo slog, barve in morebitne druge lastnosti. Spremenimo lahko tudi vrsto grafikona. Ko smo zadovoljni z izgledom grafikona, na prazno območje desno kliknemo. Izberemo ukaz Shrani kot prilogo. V ponujeno mapo shranimo svojo predlogo, ki jo lahko poljubno preimenujemo. V naslednjem koraku ponovno desno kliknemo na prazno območje, tokrat pa izberemo Spremeni vrsto grafikona. V zavihku Vsi grafikoni izberemo predloge. Na predlogo desno kliknemo in izberemo ukaz Nastavi kot privzet grafikon. Levi klik in v redu. Tako, naslednjič, ko boste ustvarili grafikon z bližnico Alt F1, bo ta ustvarjen po vaši predlogi. Za privzeti grafikon lahko določite že obstoječi grafikon.